Kronogu je potekala 14. revija orličarjev. Gre za mednarodni festival Ahte Orlice, v okviru katerega se je letos na odru v 20 nastopih zvrstilo več kot 70 ustnih harmonikarjev. Na tem edinstvenem festivalu pri nas je bilo tako tudi letos možno slišati različne glasbene zvrsti, od blusa pa vse do polke. Včeraj sem v Grovo, prihajajo iz Italije, iz Avstrije, iz Hrvaške in seveda največje pa Slovence. Iz Hrvaške so iz našega popratenega Gračišča, tam tudi mi vračamo obiske, no iz Italije je prišel Volini, sem se zmotil, ki je mojster na ustni harmoniki. Iz Celovca pa prihaja ena cela skupina z Vrbskega jezera. Vsako leto poskušajo na festivalu poskrbeti za nekaj novega. Včasih je tako ta dogodek tematsko obarvan, na primer posvečen le ljudski pesmi. Letos pa so se odločili, da ne bo tekmovalnega dela. Smo povabili, kdor hoče, z kakršnim koli hoče programom, s tem, da bomo vseeno interno ocenjevali za nas in predvsem pa za njih, da jim povemo, kako dobri so ali pa slabi. Ne? Tako je letos za interno rabo nastopajoče ocenjevala tričlanska strokovna komisija v sestavi Vladimirja Hrovata, Tatjane Mihelčič-Gregorčič in Mira Dizdareviča. V bistvu ocenjevali bomo tako, generalno, kako kdo igra, ne v tekmovalnem smislu, da rečemo toliko za to, za ono tretje, ampak tako, da ljudem pravzaprav damo neko pogled, kaj mislimo o njihovem igranju, pa mogoče kaj bi bilo fajn, da izboljšajo, take stvari, ne, v tem smislu. S festivalom zasledujejo tri cilje. Prvi je ugotoviti, kdo vse se ukvarja z igranjem orglic v Sloveniji, drugi dvigniti kakovost samega igranja. Ta dva namena festivala so že dosegli. Tretji cilj, ki je pa še vedno nismo uresničili, ker je bolj zahteven, je pa to, da bi spravili ustno harmoniko v glasbene šole. In to se trudimo. Namreč problem je to, da nimamo učiteljev. Ne? Imamo v celi Sloveniji 3-4 ljudi, ki so sposobni poučevati. Mislim, tako kot se mi predstavljamo poučevanje v glasbeni šoli. Ne tisto, mislim, da ti nekdo pokaže, takole zaigraj, pa ti ponavljaš kot papagaj. Ne? Tudi to je način, ampak ja. Problem je tudi učbenika, ki pa je že skoraj narejen. Ja, naj bi bil že letos narejen, ne? Ampak zdaj potem zade so spet finance pa razne birokratske zadeve in tako naprej. Ne? Ljubiteljev tega glasbila je pri nas vse več, zanimanja zanj pa je tako med mladimi kot starejšimi. Recimo imamo v tem našem ansamblu, ko je Sora harmonika, imamo od osnovnošolke do penzionistov. Ne? Vse kategorije vmeš, študentje, zaposleni, sodelovanje medgeneracijsko. Z orglicami je tesno povezan tudi evropski poslanec Lojze Peterle, ki si dneva brez igranja tega glasbila sploh ne predstavlja. Jaz sem bil zraven prvič, ko je sploh bil takrat v Trebnem, sem bil zelo vesel, da smo takrat sem začeli, takrat je šlo marsikomu na smeh, ne? Jaz sem je takrat predsednik vlade zakljel, joj, zdaj pa še tole. Ne? Ampak danes je pa ta glasba, predvsem pa ta inštrument, spet zelo popularen, kot je včasih bil. Jaz sem zelo vesel, da Stane Peček in ekipa to tako, rekel, z veseljem in srcem delajo. In danes je ta festival, bi rekel, tak, da noben ne razmišlja, da bi ga ravno ustavili. Sem vesel, da se dogaja, da se dogaja samo v Mokronogu in je prav v redu.